Ja, jaz imam eno vprašanje. Kako boste vi zaščitila mene? Jaz enolita že čakam, da pridem do novinarjev, da povim svoje zgodbe o pranju denarja, o korupciji, o fizičnem napadu. Dva dni sem bil v komi. Ja, zemljo ste ovo strao. Ja, za novinarje. Tudi vi se borite, za ljudi se borite, a tak boste dokazali. Kaj sem pa jaz? Za kjerega človeka se vi borite? Zdaj pokažite, za koga se borite. Upam, da ste snemali. Nisem obeden policaj, govorite, da se borite, eno leto že čakam, da pridem v to hišo, da razkrijem korupcijo, pranje denarja. Pomahajte mi, še naslov mi nisi dal, sem da mogel 10 minut, da se še svinčnika nisi imel. V bistvu gospod je že prej do nas pršel, da smo mu naš imel naslov, so pa to stvari, ki se nam redno dogajajo, tako da jih zdaj lahko pač bude. Vi ste napadene, vas cila Slovenija gleda. Ja. Jaz sem mi pa nezavestni. Jaz sem iste pravice imam biti pred kamere, kot imaš ti, ista pravica, isti jaz plačujem to hišo kot ti. Priper mi novinarja, priper mi popinarja. Ja, se vidi, lepo jih govoriti, ja, direktno, dokažite, kaj ste. Borite se za malega še lepo. Vidite, ste pokazali, kak te borite. Vi se borite za svoje korupcije.